Moj živčni sistem vidim, da je obremenjen. A spiš stresen. Redno, Klemen, se gibaš, kaj ješ? Ja, to vse delam. Ja. Pa kaj seksaš, kaj le? A mogoče preveč? A ja, preveč, ja. Preveč stres. Ja. Pa je pol stres. Po moje preveč ne, no. Premalo možno, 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 da premalo. Vidva dosti seksata? Je dosti nikoli, ha? No, sedi to, okej.